Božanstva se nam lahko razodevajo na različne načine. Nekateri si pri odnosu z Bogom pomagajo na takšen način, da imajo oltar in na njem božanstvo kot kip. Saj če imamo kip, ki ga slavimo kot Boga, se Božji duh približa in domuje tam, kjer ga nagovarjamo, mu ponujamo cvetje, obleko, hrano, nakit, okraske in tako dalje. Namen odnosa z Bogom je naš izvorni naravni položaj. Naša vrhovna resnica je služenje Bogu in s tem drugim, da bo vsem dobro, da bomo vsi razsvetljeni z ljubeznijo, z neskončnim znanjem ter večno blaženostjo. To je naš dom. Vračamo se nazaj domov. Spoznavati misli samega Boga je najbolj vzvišena veda na našem planetu. Ga resnično spoznati, izziv vsakega bojevnika, jogija, je seveda ta, da se mu čim bolj približa. Da to doseže in da ga živi, mora spoznati samega sebe, saj smo vsi majhni delčki njega. Bog prebiva tudi vsakomur od nas. Najvišji aspekt Boga je ta, da je Bog oseba. Njegova nižja karakteristika je ta, da prebiva vsakomur od nas. Še nižja karakteristika pa je, da je Bog energija oziroma svetloba. To so trije različni aspekti absolutne resnice. Vsi imamo popolnoma unikatni odnos z njim na različnih nivojih zavesti. Včasih smo tega zavestni, večina ljudi pa z njegovo energijo ravna popolnoma nezavedno. Na prvem duhovnem nivoju poskušamo razumeti, da nismo telo, temveč večne duše. Tukaj Boga še ne poznamo kot osebo. Na drugem duhovnem nivoju realiziramo vseprisotnost, spoznamo Boga v sebi, Boga zunaj sebe opazujemo. Na najvišjem nivoju pa razvijemo odnos z njim. Poznamo tudi različne joge. Različne joge stremijo k različnim nivojem zavedanja, na različne načine seveda. Čeprav je vsem jogam skupno, da svoje misli kontroliramo. To je trening jogija. Da pa dosežemo misli najfinejše vibracije, moramo poznati vsaj temeljne misli Boga. Lastnosti Boga so, da ima vso bogastvo, vso moč, vso možno lepoto, vse znanje, vso slavo, vso ljubezen ter vso nenavezanost. Vse to v razsežnostih, ki so nam znane, ter tudi v razsežnostih, ki so človeškemu umu še nedojemljive. Zato je vsako razodetje Boga za vsakega posameznika neizmerno, čudežno ter izjemno. Lahko se nam razodeva v sanjah, skozi videnja, skozi glas in podobno. Poznamo neskončno različnih oblik Boga, kajti on je lahko kdorkoli želi. In vse, kar obstaja, so njegova izžarevanja, kot tudi naša nadduša, tisti delček Boga v nas, ki ga poskušamo prebuditi.
O dear kings of your minds and senses. When great sages and saintly persons saw at the beginning of Treta Yuga that people disrespect each other. Z Bogom imamo lahko starševski odnos, prijateljski odnos, zakonski odnos ali pa služabniški odnos. Glavne modrosti življenja so iz svetih sanskritskih spisov strnjene v knjigi Bhagavad Gita. Bhagavad Gita slovi po vsem svetu kot dragulj indijske duhovne modrosti. Njegovih 700 verzov, v katerih Šri Krišna poučuje svojega zaupnega prijatelja Arjuno, nam v celoti odkriva znanost o samospoznavanju. Starodavni, a brezčasni nauk Gite tako do podrobnosti razodeva skrivnost zavesti, karme, joge in reinkarnacije ter podaja filozofsko razlago človekove biti. Bhaktivedanta Swami Prabhupada je najpomembnejši poznavalec in učitelj vedskega nauka v svetu ter predstavnik nepretrganega nasledstva samospoznanih duhovnih učiteljev, ki se začenja samim Šri Krišno. Eden izmed verzov v Giti pravi: Kdor ne zavrača razsvetljenosti, nenavezanosti in iluzije, kadar se pojavijo, in ne hrepeni po njih, kadar izginejo, kdor je trden in nevznemirjen ob teh vplivih gun materialne narave, ter ostane neprizadet in transcendentalen, vedoč, da gre zgolj za delovanje gun, kdo deluje skladno s svojim pravim položajem ter je enak v sreči in nesreči, kdor ne dela razlike med grudo zemlje, kamnom in zrnom zlata, kdor enako sprejme prijetno in neprijetno, kdor je stanoviten in ostane nespremenjen ob hvali in graji ter v časti in sramoti, kdor je enako naklonjen prijateljem in sovražnikom in se je odrekel samo materialnemu delovanju, za takega človeka je rečeno, da se je dvignil nad gune materialne narave. Mudrc Gandhi je dejal: Ko me obhajajo dvomi, ko zrem razočaranju v oči, ter na obzorju ne vidim žarka upanja, se zatečem k Bhagavad Giti in poiščem vers, ki me potolaži ter mi tudi sredi največje žalosti izvabi nasmeh na obrazu. Kdor se poglobi v nauk Gite, lahko iz nje vsak dan znova črpa veselje in vedno nova spoznanja. Kirtan je jogijska tehnika, ki nas s pomočjo glasbe in petja pripravi na meditacijo in poveže z našo naddušo. Gre za petje duhovnih pesmi, manter, molitev v sanskrtskem jeziku, ki nagovarjajo Boga ali govorijo o njem.
Tradicionalni inštrumenti pri kirtanu so karatali, male činele, ki dajo glasbi močan ritem, bobni s svojim posebnim ritmom ter harmonij, inštrument, ki prvotno izvira iz Francije, vendar je postal tradicionalni indijski inštrument. Predstavniki vedskega znanja pri nas po navodilih velikega duhovnega učitelja, izjemnega moža Bhaktivedante Swamija Prabhupade širijo modrosti življenja, slavo Boga, znanje o duši ter duhovno hrano na različne načine. To imenujemo služba za Boga, saj smo v našem naravnem položaju le služabniki vrhovne absolutne resnice. Beseda bhakta pomeni vdani služabnik vsevišnjega Boga. Zato bhakti joga pomeni vdano služenje, ki je kot metoda povezovanja z Bogom. V templju v Ljubljani so vsako nedeljo programi z glasbo, petjem, plesom, predavanjem ter tradicionalno indijsko pojedino, ki je darovana božanstvom. V današnji dobi prepirov in hinavstva se je zelo težko držati katerekoli metode samospoznavanja, zato nam vede priporočajo preprosto, obenem pa zelo učinkovito obliko meditacije, petje transcendentalne mantre Hare Krišna. Beseda Krišna pomeni najbolj privlačen in Rama najvišje zadovoljstvo. Beseda Hare pa se nanaša na Gospodovo vrhovno energijo zadovoljstva. Kirtan je božanska hrana in zdravilo za spečo dušo. Kirtan potopi gorečo hrepenečo dušo v ocean božanske ljubezni. V kirtanu pojemo, plešemo, izražamo svoja čustva Bogu in doživljamo trans. Sveta imena zaščitijo pogojeno dušo ter nam pomagajo doseči milost vrhovnega očeta.
Ples za Boga je nekaj ekstatičnega, enako velja za skupno petje. Praktikanti bhakti joge se vedno dobro organizirajo, da takšno ekstazo podelijo med ljudi. Človek, ki se je s pomočjo inteligence očistil in z odločnostjo obvladuje ki se odpoveduje predmetom za zadovoljevanje čutov, ter se je rešil navezanosti in sovraštva, ki živi v samoti, je malo, ter obvladuje telo, in moč govora, ki je zmeraj v transu in je nenavezan, ki se je osvobodil lažnega ega, želje po moči, lažnega ponosa, poželenja in jeze, ki ne kopiči materialnih stvari, ki si ničesar ne lasti in je zmeraj miren. Tak človek zagotovo doseže samospoznanje. Tudi oblačila so tradicionalna. Ženske so lepo, a ne izzivalno oblečene. V obleki iz sarija, z dolgo ruto pa zakrivajo svoje lase ter nekatere druge dele telesa. V templju, kjer se po vedski tradiciji služi božanstvom, praktikanti vstanejo že zgodaj zjutraj, da se že ob 5. uri zjutraj zberejo pred oltarjem in pojejo, plešejo in mantrajo skupaj. Za božanstvo se v templju izdeluje ogrlice, oblačila, venčke iz cvetja, ureja se oltar in za tempelj je značilno, da je vedno čist in urejen, da v njem vlada zelo posebno vzdušje. Božanstvom se zatrobi školjko, ponudi se jim plamen ognja, cvetje, vodo, robček in dišeče paličke. Tradicionalni indijski ples je zelo zanimiv, saj plesalci svojim celim telesom izražajo svoje čustva do Boga, govorijo svojo zgodbo, se mu izpovedujejo ali pripovedujejo drugim svojo osebno zgodbo z Bogom. Vedska hrana je brezmesna in brez jajc, ker dano služenje z ljubeznijo ni v skladu z nasiljem in ubijanjem živali. Uporabljajo se začimbe, kot so asafetida, žafran, kari, čili, ingver, kardamom, kurkuma, koromač, kumina. Hrano se dolgo pripravlja, da je res izjemno okusna in lahka. Služba kuhanja je ena izmed častnih vlog v skupnosti za zavest Krišne, saj je pri pripravi hrane izredno pomembno zavedanje, ker se na energetskem nivoju v hrani
ohrani energija tistega, ki jo pripravlja. Hrana, ki jo je pripravil človek z meditacijo na transcendentalno, bo obogatena s to isto vibracijo, zato je takšna hrana tudi duhovna hrana. Brezčasna indijska vedska modrost uči, da je življenje sveto in da je nepotrebno ubijanje nedolžnih bitij velika skrunitev božjih zakonov. Tudi Buda je pridigal nenasilje in vegetarijanstvo kot najpomembnejša koraka na poti samospoznavanja. Vedski način prehranjevanja se od drugih načinov kuhanja torej razlikuje po tem, da je kuharjeva zavest duhovna. Kuhar se zaveda, da pripravlja dar za Boga. Vančakalpa tarubhyašča, kripa sindubhya evača, patitanam pavanebhyo, vaišnanebhyo namo namaha. Nama Om, Višnupadaya, Krišna Preštaja Bhutale, Šrimati Bhaktivedanta Swami Iti Namine. Namaste Sarasvati Devi Gauravani Pracharine, Narvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine.